Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v novi petkovi oddaji Tretji polčas. Stokrat bo kar precej dolga, ogromno materijala imamo za vas, namreč zdaj pa se resnično začenjajo vse sezone športnikov, športnic celjskega, rokometaši, nogometašice, pa nogometaši, košarkari bodo tudi kmalo začeli. Vse skupaj bomo združili v današnjo oddajo in zagotovo boste tudi tokrat prišli na svoj račun. Košarkarice Cinkarne Celje so zakorakale v drugi mesec priprav na novo tekmovalno sezono. Do začetka leta ostajata še dobra dva tedna. Celjanke v novi sezoni čakajo tekme v državnem prvenstvu, pokalnem tekmovanju, Jadranski ligi in pa tudi evropskem pokalu FIBA. Celjske košarkarice imajo za sabo dober mesec dni priprav na novo tekmovalno sezono. Odigrale so tudi že nekaj pripravljalnih srečanj. Rezultatsko zelo uspešno. Do zdaj smo bile že v Barceloni na enem turnirju, v bistvu takih kratkih pripravah, ker smo igrali 4 tekme z ameriškimi ekipami, pač vse ekipe smo uspešno zmagale. Bile smo tudi zdaj v Poreču. Eno tekmo zgubile, eno tekmo zmagale. Ekipa bo v novi sezoni nekoliko spremenjena. So se igralke že povsem povezale? Ja, smo. Ja. Danes se nam prvič na treningu priključi še nova Američanka. Tako da v bistvu to našo ekipo. Nekaj časa je še za samo pripravo. Na čem bo poudarek v zadnjih dneh, tednih, verjetno se bo zdaj že pilila taktika. Ja, v bistvu taktiko smo mogli piliti že od začetka, ker smo kar hitro šli na priprave v Barcelono. Zdaj se še samo igravamo in pač zdaj se moramo še dodatno igrati s to novo Američanko, da vidi naš sistem igranja in to je to. In kakšne so želje oziroma cilji za novo tekmovalno sezono? Ja, prvi cilj je, da vsaka individualno napreduje. Da igramo pač, da vsaka odigra sezono brez poškodb oziroma čim manjše število poškodb. Ja, glede državnih pa pokalnega prvenstva so cilje jasni. Skušali bomo osvojiti, če se bo le dalo. Glede vabe in Eurokupa pa bomo probali čim dlje. Z novo sezono bodo Celjanke začele ob koncu meseca septembra. 40-letni Celjan Dejan Pinterič se je udeležil največjega teka na svetu, 171-kilometrskega maratona okrog Mont Blanca. Štart maratona je bil v francoskem Chamoniju, odkoder se je 2600 prijavljenih tekačev podalo proti Švici, od tam v Italijo ter nazaj v Francijo. Dejan Pinterič je s časom 38 ur in 51 minut zasedel 605. mesto. Do cilja je prišlo 1778 udeležencev. Dejan Pinterič je dosegel nekaj izjemnega, nekaj, kar si marsikdo ne more predstavljati niti v sanjah. To je trud, ki ga že jaz delam 2 do 3 lete. Vmes sem zbiral točke, ITRA točke, ki se zbirajo za naše ultraše. Najmanj 15 točk moram zbrati za UTMB, seveda oni pa spet žrebajo, ker naval je zelo velik. Vzemajo 2600 tekmovalcev. Jaz sem bil žreban in neč, gremo. Akcija je stekla, januarja je bil žreb in trud in to je bilo poplačeno. Vso konkurenco je premagal Francoz z neverjetnim časom 20 ur in 44 minut. Največja želja pred samim začetkom je bila več kot jasna. Dobesedno preživeti. Želja je itak cilj, ne. Prvi cilj, pol so časovno smo v Mitveni, je 46 ur in pol, cilj je cilj. Bil je strah pred štartom, seveda velik, bilo je slabo vreme, gor so navodovali sneg, hvala Bogu ga ni bilo, bilo je minus, tako da dež nas je prav 6 do 7 ur. Strah je bil zelo velik, ampak vse je poplačeno, ko priješ enkrat v Chamonix, ki se spet vrneš nazaj in te množice ljudi potegne v tist cilj, ki je nepozabno. Mislim, da je življenjska izkušnja in nikoli pozabno. Peklenski maraton je bil premagan, vendar pa vmes pridejo tudi trenutki, ko je psihično stanje na veliki preizkušnji. Prvič v teh mojih ultra tekm se mi zgodilo, da nisem uporabil besede, kam je treba tega. Ne? Ker mi rečemo, kam je treba tega, sred noči, sred gozda in hribov, ampak te besede ni bilo, tako da bilo je mučno do 80 km, majhna poškodba kolen,
ampak smo to rešili z mojo ekipo, ki je bila z mano skozi. Potem pa samo uživancija do konca, ko da smo se na novo rodili v drugo noč in to je to. In kaj lahko zdaj sploh še motivira 40-letnega Celjana? Je lahko podvig sploh še večji? Mojim prijateljem sem obljubil, da pač to še dam čez, pa končam. Zdaj vsi vejo, da ni kar tak to, kar sem pa jaz dal to čez in brez poškodb in z nasmeškom v cilju, mislim, da gremo še naprej v nove zmage. Težje bomo videli, zihar malo lažje, ker bo lažji te 100 km, bomo šli malo na čas, pa bomo videli, kako bolj ne. Brez podpore najbližjih pa jasno ne bi šlo. Zahvala najprej moje firmi Anton Blind D.O., ki mi je omogočila seveda potovanje do tja in nazaj, brez njih težko, moji sestri in njenim sopotnikom, mojim, ki je bil z mano tudi v skocu od začetka do konca Oskarja Možgonov, da mi je kolene zrihtal in dal tudi kakšno pivo vmes, ki je zelo pasalo. Pa seveda prijateljem, ki mi skozi stojijo ob strani. Koliko trenirate? Kakšen je vas vsak dan? Koliko pretečete? Trening je bil zadnje dva meseca kar hud, 5 do 6 dni v tednu. Drugače pa 3-4 na teden. Zadnje mesece je bilo tudi 400 km na mesec, tako da seveda hribo. In tukaj so tudi višinci naporno, ampak vse je bilo poplačeno v Šamonijo v cilju, tako da. Bravo, Dejan. Takole, drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni še v središču tretjega polčasa. O atletiki bomo tokrat govorili in pa o balkanskem prvenstvu, ki bo v Celju prihodnji konec tedna. Pestro imamo v studiu 3 goste, Stane Rozman, pa Zvonka Blatnik in Marko Božiček. Vsem skupaj en lep pozdrav v našem studiu. Tako, Stane, balkansko prvenstvo za veterane, kdaj je prišla ideja, kdaj vse skupaj prišlo dejansko na plano, da ste se odločili, glede na to, da gre to za resnično kar velik projekt? Tako je. Gre za v bistvu največje športno tekmovanje v atletiki, v Celju. Potem, ko smo mnogo let nazaj, leta 1976, gostili balkanske atletske igre, smo se pred 2 leti začeli pogovarjati v organizaciji BAMAXA 2018. Kladivar ima izjemno močno veteransko sekcijo, da je seveda padla na plodna tla, glede na to, da je Slovenija prišla tudi na vrsto, smo se potem seveda z lahkim srcem odločili. Čeprav v trenutku, ko smo se odločili, se jaz osebno nisem vedel, da je to tako velik zalogaj, kot kar je v resnici. Zvonka Blatnik, vi ste podpredsednica Zveze atletskih veteranov Slovenije. Verjetno ste z navdušenjem pospremili vse skupaj, da bo v Sloveniji, v domačem okolju, priložnost za vse naše veterane, da se pokažejo gledalcem. Ja, Združenje atletskih veteranov Slovenije je sprejelo odločitev, da je Slovenija nekje, nismo bili še ravno na vrsti, ampak problem je v tem, ker vse države nimajo te možnosti, niti balkanske države, organizirati takega velikega dogodka. In glede na to, da je bila Slovenija, smo bili zaprošeni, če bi mogoče mi že kar vzeli in smo se odločili in jaz kot podpredsednica ZAUS-a in s svojimi kolegi smo ugotovili, da je Celje, mislim, da kar eden izmed redkih, ki je sposoben take prireditev speljati v korektno in zato smo mi pač potem se odločili, da bomo v Celju, glede na to, da imamo mi, da nas je dovolj veteranov v Celju, da imamo podporo vodstva kluba, da smo obravnavani kot enakopravni člani društva in tudi sami se trudimo, da društvo uspešno deluje in tako potem smo se mi odločili po svetu z vodstvom atletskega društva Kladivar, da Celje prevzame to organizacijo. Marko Božiček, veliko je verjetno priprava, ne? Ja, seveda. V bistvu to je le udeležena kompletna balkanska srednja, se pravi vsaj 10-12 balkanskih držav bo prisotno svojimi predstavniki in tekmovalci. Seveda, to je en velik dogodek, atletski veterani ga z velikim navdušenjem in velikimi pričakovanji seveda pričakujemo, že odštevamo zadnje dni, en teden nas še loči do začetka tekmovanja, tako da je zdaj vročica pred otvoritvijo že kar prava. Vse skupaj se bo Stane Rozman Celju torej odvijalo v den 20. do 23. Kako dolgo se že pripravljate na vse skupaj?
priprave potekajo že dobro leto dni. Treba je logistično, prije vsega skupaj je prijavljeno trenutno 610 tekmovalcev, pride zraven njihovi spremljevalci, tako da je potrebno poskrbeti za nastanitev za te 4 dni od četrtka do nedelje. Sale, kot vemo, ima premalo hotelskih zmogljivosti, zato smo seveda morali naprositi, mislim, poiskati možnosti tudi v sosednjih občinah. Zvonka, kdo vse skupaj ste stopili skupaj pri organizaciji? V glavnem je vsa večino skrbi je padla na nas člane atletskega društva Kladivar, tako, mislim, ne samo veterane, vodstvo, organizirali smo organizacijski odbor 15 članov, poleg tega so tu še prisotni iz samega združenja atletskih veteranov, tako da v bistvu smo morali pokriti mi vsa področja, da smo to nekako zaokrožili, to tekmo, ki bo naslednji vikend. Marko, ponavadi se teče v popodanskem času, ampak zdaj vas bo toliko, da se bo teklo vse dni od jutra do večera. Tako je. Oziroma tekmovalo tako. Pravzaprav veterani tekmujemo v vseh atletskih olimpijskih disciplinah. Poleg tega pa je nekaj še specifičnih, ki jih, bom rekel, so jih pod narekovaje obdržali samo veterani, tako kot recimo med gire. Seveda tekmovanje se je tudi razširilo, tudi ženske mečejo giro, kar je včasih niso in tako naprej. Tako da disciplin je resnično veliko, tako da pravzaprav program pričnemo že v petek, v dopoldanskih urah. Za tekmovanji uradna otvoritev pa je v petek ob 15. uri, a ne, čeprav bodo že prej potekala določena tekmovanja. Potem pa seveda traja vse, v soboto je ta, bi rekel, glavni del, čez cel dan, v nedeljo pa zaključujemo v dopoldanskem oziroma zgodnem popoldanskem času, tako da je to ta kompletni program strnjen potem v te 3 tekmovalne dni. Stane celjski klub ima 23 olimpijcev, vsi skupaj so potem tudi uspešno nadaljevali pri veteranih, kar pomeni bo magnet za vse gledalce, da pospremijo tiste, ki so navduševali včasih. Zdaj pri veteranih zagotovo bodo prišli na svoj račun. Sele, sicer res ima 23 olimpijcev, vendar niso vsi nadaljevali potem kasneje v veteranske kategorije. Nekateri so pač po zaključku kariere obesili šprinterce na klin, kot se temu reče, tako in potem. So pa nekateri med njimi seveda tudi nastopili dalje, recimo ena izmed prvih, ki je bila izjemno aktivnih veteran, ki je bila Nataša Urbančič, ki je med drugim osvajala medalje v veteranskih prvenstvih tudi na svetovnem prvenstvu. Je pa seveda osvojila tudi še bila kot redna tekmovalka medalja tudi na evropskem prvenstvu. Tako da konkurenca je pogosto kar zelo zanimiva in najdemo med veterani tudi številne odlične športnike. So pa nekateri, ki seveda se odločijo za ukvarjanje s kraljico športov šele v kasnejših letih, pa morda niso celo imeli aktivne športne kariere pred tem. Zvonka, balkansko torej prvenstvo, kdo vse tekmuje v omenjenem tekmovanju, koga bomo lahko vse videli oziroma iz katerih držav? Na balkanskih atletskih veteranskih igrah nastopi 11 držav. To so v bistvu vse države bivše Jugoslavije, potem je tu Albanija, Bolgarija, Romunija, Moldavija, Grčija in Turčija. Tako da je zelo pisana družba in poglede na to, ker mi smo zaključili 31.8. z štartno listo, mislim z prijavami, je tudi poglede na to, da danes je ravno bila izdelana štartna lista, konkurenca zelo močna. In bodo, moramo pa tudi vedeti, da veterani se borimo, kot da smo aktivni tekmovalci. No, vse smo aktivni, ampak kot oni tekmovalci v mladih letih, tako da tu vsi do konca. Marko, ravno to sem želel vprašati, kakšna je sploh razlika, ne? Pri veteranih, pri teh standardnih članih. Je kakšna razlika v tekmovanju, seveda, če odmislimo leta? Torej, v samem tekmovanju bi rekel, pravzaprav resnično ni velik, tako kot je kolegica Zvonka povedala, seveda tu je potem borba. Zdaj, apsolutno so nekateri popusti, bi rekel, tako kot recimo v oviraških tekih, ker se potem višine nekako prilagodijo starostnim kategorijam. Namreč moramo vedeti, da veteranske kategorije začnejo z 35. letom, potem pa vsakih 5 let je nova kategorija in to je pravzaprav kategorija zadnja je 100+. Torej, tudi na Balkanjadi pričakujem, da bomo imeli nekaj 90-letnikov, ki tudi še tekmujejo.
Torej, v tem smislu je to zelo zanimivo. No. Morda bi tu poudaril ali pa dodal ravno to. Ne. Kljub temu, da je to tekmovalni del in v mednarodnem delu, Balkanjada je že eden takšnih tekmovanj, posebej pa na svetovnih in evropskih prvenstvih je to pravzaprav zelo resen. Zelo resen, aktivni šport, tu so cele ekipe fizioterapevtov, trenerjev in tako naprej, posebej zahodne, bogatejše države imajo tudi veteransko atletiko zelo na visokem nivoju razvito. Vendar je pa treba poudariti, da gre tudi tukaj za eno, bom rekel, druženje. Predvsem pa se mi zdi pomembno, da na ta način veterani pokažemo, da prvič atletika kot kraljica športov nima starostnih omejitev, da smo morda lahko tudi vzgled ali pa motivacija mlajših aktivnih atletov, atletom, ki se jim potem po koncu kariere kar nekako zgodba življenjska obrne na glavo, a ne, ker ni več teh aktivnih športnih angažiran. Tako da smatram, da je tudi to zelo pomembno. A veste, ni samo to, da tisti, ki tekmujemo, pa tudi dosegamo recimo takšne in drugačne boljše ali slabše rezultate. Menim, da bi dejansko moral se vsak nekako angažirati v šport. Atletika je temu najbolj primerna, ker pravzaprav ne potrebujemo posebnih priprav in rekvizitov, samo veliko volje in motivacije. In je prav, da vsak po svojih zmožnostih se vključi v šport in ni nujno, da so vedno samo odličja tista, ki vodijo, na koncu tudi druženje in dobro počutje tisto, ki nas, bom rekel, pritegne in vleče naprej. Stane 100 plus, verjetno ne bo. Ne, je pa prijavljen 90 plus, so tekmovalci so v tej kategoriji, prav tako tudi ostalih nižjih, 85 plus, 80 plus, tako da je konkurenca interesantna. Mogoče še en podatek, ki je zanimiv. Atletsko društvo Kladivo je seveda skupaj z ZAOS-om sumo organizatorje. Stroške tekmovanja, v bistvu krijejo sami tekmovalci. Ti štrtnina, ki jo morajo poravnati tekmovalci, je tista, ki je glavni vir financiranja, tudi same izvedbe tekmovanja. To na eni strani zahteva tudi seveda številna odrekanja, ne samo od tekmovanja, ampak tudi drugačno, tudi finančno na nek način. Zato je ena izmed pomembnejših komponent za teh tekmovanj, ne samo tekmovanja, ampak je druženje. So veterani, kakor sem jaz imel prisotnost, pa čeprav sam se ne odeležujem tega, so izjemno družabni in ponovadi je vedno po končanem tekmovanju, je vedno čas potem za zabavo. Mar si kdo se zdaj sprašuje, bo Stane Rozman tekmoval? Ne, žal ne bo. Morda bi celo resnično, vse celo, če bi ampak zaradi zdravstvenih razlogov, zdaj imam neke probleme zdravstvene, tako sem se odločil, da ne bi. Čeprav sam sem še vedno aktivno tečen, če se le da vsak dan, vendar na tem tekmovanju žal ne bom nastopil. Na koncu pa tudi obveznosti, ki me čakajo v teh treh dneh, zahtevajo tudi svoj čas. Točno to, Marko, vi ste serijski zbiralec odličij, bi lahko dejali v preteklih letih. Kaj dejati o teh veteranskih časih? Ja, seveda je prav zanimivo. Ne? Morda glede na ta moja odličja, predvsem v lanskem letu, ker sem pač resnično uspel ravno z prehodom kategorije, to je bila tudi, bom rekel, mečken ciljana usmeritev, takrat seveda imaš seveda največ možnosti, da ko prestopiš kategorijo, da se potrudiš dati vse od sebe in meni je pač uspelo, da sem postal in svetovni in evropski prvak, poleg vseh teh odličij, ki sem jih pač že prej zbral. Seveda, vedno se trudimo, športniki nikoli ne popuščamo, vendar potem pridejo boljši, pridejo mlajši in seveda je treba priznati tudi prav. Moram reči, da najbolj tisto, kar se mi zdi prav in mi je všeč, tudi zdaj, ko sem se vrnil iz svetovnega prvenstva v Malagi, tega prav tekmovalnega rivalstva, ki sicer je, nesporno smo tekmovalci, vendar se to potem na koncu umakne prijateljstvu in druženju, da še zmoremo, da se družimo, da se najdemo vsake toliko let na istih tekmovanjih in to se mi zdi tisto glavno vodilo in glavna motivacija. Torej, poskušamo v svojih maksimalnih močeh doseči čim boljši rezultat, absolutno je pa prvenstveno druženje in pa zdrav način življenja, gibanja, udejstvovanja v športu. Zvonka, vi ste šprinterka, druga na evropskih igrah 2011 v Lignanu. Kako se spominjate teh tekov vi?
Jaz sem se v veteransko atletiko vrnala, jaz sem bila kot otrok atletinja in potem 30 let nič, ne, in sem se potem vrnala in moram povedati, da sem zelo vesela, da sem to, ko si človek nekako uredi življenje, ko ve, ko si postavi ali pa uresniči svoje druge cilje in, se, in zopet ima čas zase in je res to in je prav, da si vsakdo najde nekaj, kar ga dopolnjuje in jaz lahko povem, da je to res ena taka lepa stvar. Vsak pač človek pač poišče, kaj je njemu najboljše. Ne? Meni in jaz v teh krogih zelo pol sem še dobila tudi medaljo na evropskem prvenstvu, tak da, pa se ni to merilo. A vete, mi smo vsi rekreativci, mi se ne moramo imeti za aktivni, mi nismo aktivni športniki, mi smo rekreativci in ti svišek časa, ki ga včasih mislimo, da nimamo, ampak se potrudimo, da ga imamo in porabimo za to. Bi pa rada še samo v zvezi z balkanskimi igrami povedala, pa tem druženjem, ko so že kolega povedala. Naprimer, ena specifika teh balkanskih iger, da je vedno v soboto zvečer Balkan žur. Ne? To se Balkan žur let, mi ga imamo v modri dvorani celjskega sejma, pride sigurno po moje enih 70% teh nastopajočih in to je res eno tako druženje. Vete, mi, ko se srečamo s temi našimi balkanskimi prijatelji, se stisne, se objameš in je to tako in vedno, ko se znova srečamo, tako neko prijateljstvo nadaleč se razvija in je res lepo. Mislim, tak bi lahko rekel, da ta balkanska ko prvenstvo ima največ topline, več kot naprimer eno evropsko, svetovno, ampak to balkansko, tak bi rekel, še vedno nas nekako vse skupi, ker smo pač tista starejša generacija balkanska, nas združuje ne samo z našimi iz bivše Jugoslavije, nasplošno, zelo lepo je. Se pravi, se verjetno po domače povedano, staneš para za to, zato ne bo tekmovala. Ja, na večerjo bo prišel, to vem, da bo. Da, mogoče še sam za Zvonko povedal. Zvonko, se bom preveril še, ona je nastopila tudi na balkanskih atletskih igrah, ki so bile 1976 v Celju, tako da bo nastopila na obeh, ki jih organiziramo v Celje. Bomo pa preverili še za vsak slučaj, zdaj štartna lista, kot je bilo rečeno, je narejena, ali kdo izmed ostalih atletov tudi takrat tekmoval. Se pravi, Zvonka, vi boste tekmovali? Jaz bom tekmovala in po 42 letih zopet na balkanskih, to se moram pohvaliti, ne? Ker sem bila takrat v Celju najmlajša udeleženka, ampak to moraš vedeti, takrat je bila, to je, morate vedeti, to je bila Jugoslavija. Ne? Prijeti v reprezentancijo Jugoslavije je bilo nekaj druga kot, in jaz sem bila takrat kot pionirka v reprezentanci, članski reprezentanci Jugoslavije na štafeti 4x400 metrov in smo dobile medaljo v Celju. Kako je takole tekmovati pred domačim občinstvom? Lepo. Je še kakšen poseben naboj? Vete kak je, če si doma tekmuješ za mene, ko vedno sem vključena v neko pripravo in organizacijo, mi je po drugi strani bolj enostavno, če grem na tekmo drugam. Ne? Drugače pa lepo. Ne? Mi imamo radi kladivar, mi imamo radi štadion, celo leto smo se trudili, da smo še določene izboljšave naredili, ne zaradi nas, zaradi samega kluba, zaradi mladih, da jih pritegnemo in tak naprej. In mislim, da je to, zdaj, ko smo pač v teh letih, ko že imamo mogoče malo več časa in si lahko potem pa drugače razmišljamo in delamo za dobro, pa da vidijo ti mladi, kak je to lepo in da smo njim vzor. In ti mladi, Marko, si verjetno ne morejo predstavljati primerjavo včasih Jugoslavija in pa zdaj, kako je bilo včasih tekmovati, kakšna je bila konkurenca in kako težko je bilo, kot je Zvonka dejala, priti v reprezentanco. Ja, absolutno. Tu bi, bom rekel, lahko kar nekaj časa potrošili govoriti o tem. Ne? Tudi jaz sem bil samo na robu reprezentance, to imamo vedno kako šalo. Čeprav sem tudi v tistih časih uspel zmagati na atletskem pokalu Jugoslavije na 400 metrov vire. Osebno sem bil seveda mečken v senci svojega kolega Roka Kopitarja, ki še danes drži slovenski rekord. Moram tu, bom rekel, seveda izpostaviti tudi Stane to rekord, ki ima častitljivo obletnico, namreč morda vsi gledalci ne vedo, da je Stane še vedno nosilec slovenskega rekorda na 10.000 metrov. Kar sicer, bom rekel, nas, ki se še vedno nekako aktivno ukvarja, jaz sem bil seveda dolga leta tudi trener,
bom rekel, mečkano boli in skrbi, da v dolgih tekih nimamo ravno pravih naslednikov. Tudi naš kolega Peter Svet je še nosilec slovenskega rekorda na 5000 metrov. Ampak to je že druga diskuzija. Seveda, tekmovati v starih časih, to, kar je bilo vaše prvo vprašanje, je bilo seveda čist drugače. Ne? In ko, ko se danes z mlajšimi kolegi atleti, ki jih seveda marsikaj zanima iz preteklosti, pogovarjam, ne, sploh ne morajo razumeti, da smo mi imeli redko priložnost teči v elektronsko merjenih časih in tako naprej. Ampak kakorkoli, bom rekel, da so bili pristopi tudi takrat zelo resni, zelo aktivni. Mene seveda zelo veliko lepih spominov, bom rekel, veže na to obdobje. Absolutno so se pa stvari spremenile. Ne? Tako da, to je pa zelo dolga diskusija na to temo. Bi še lahko govorili Stane Midva, pa sva pred časom govorila o vašem rekordu, ko ste dejali seveda, da ste ponosni, ampak po drugi strani, kot je že Marko dejal, pa je malce skrbi oziroma želje, da bi pa kdo podrl rekord, da se da narediti korak naprej. Tako je. Jaz verjam, da, da se bo naredil ta korak, zelo zadnjem času imamo končno zopet dva dobra dolgo progaša, sedaj dolgo progaša v Kladivarju, Jan Brešan in Jan Kokol so, lahko rečem, da so se nekje na približno blizu te ravni, ki smo bili nekoč včasih, tako da jaz verjamem, da se bojo včasih malo tudi za, za dolga proga izboljšali v, ne samo v Sloveniji, ampak tudi predvsem v Celju. Čeprav zanimivo bo, čez dober mesec bo Ljubljanski maraton, ko se že večkrat dejal, toliko ljudi, ko se ukvarja danes s tekom, se nikoli ni. Do, več kot en, mogoče celo 1,5% vseh Slovencev bo nastopil na Ljubljanskem maratonu. Tudi rezultati žal pa niso res take, da bi to dejansko to bilo, lahko bi ponosno vse skupaj. Zvonka, najpomembno je torej v današnjem času, da se gibamo, da tečemo, ne nazadnje, to je tisto glavno za zdravje. To je res. S tem, da moram povedati, ko je Stane rekel, glede na to, koliko Slovencev teče, je pa stadionska atletika neka specifika. Ne? Na te dolge teke hodijo pač ljudje, ko hodijo. Ne? Medtem ko pa tu stadionska atletika, pa smo nekak atleti. Ne? Čeprav je to zelo lepa stvar, ampak mogoče marsdo si ne upa, reš gre na tek, na tisto, kaj se, te množični teke, ko so, medtem ko pa stadionska atletika je pa res tak ostanek one prave atletike. Ne? Je, se pravi, tista precejšnja razlika. Je, za tega, ker tu imaš, tako kot smo rekli, vse discipline, je pa res, da je to zelo lepo, ker se nekako lahko ti za svojo generacijo primirjaš. Ne? Tako kot je rekel Marko, kategorija od 35 naprej, vsakih 5 let prideš v starejšo kategorijo, ker je normalno, da ljudem sposobnosti pade, ne more se pri 50-ih za 35 letim ali pa primirjati. In je, potem imamo pa tudi imam to povedati, da se pa naši rezultati so narejte mednarodne tablice, ki se naši rezultati glede na starost ovrednotimo. To pomeni, da se lahko moj rezultat se pretvori v nek rezultat aktivnega tekmovalca in tudi rezultat starejšega in mlajšega in potem lahko mi primerjamo kvaliteto nekega rezultata. In to so tablice, ki so že stare, zelo, mislim, kar dolg časa že obstajajo in mislim, da so dokaj korektno narejte. Ne? Kot je že Marko dejal, lahko bi govorili resnično še zelo dolgo o temi, ogromno, pa dajmo zaključiti tako, kot smo začeli, torej Balkansko prvenstvo. Marko, povabilo vsem, da si pridejo pogledati omenjene veterane? Absolutno. Če le lahko, mi začenjamo s tekmovanji že v petek in potem celo soboto in pa tudi nedeljo, recimo tam do malo poznega kosila. Resnično vabljeni vsi. Prej je tudi kolegica Zvonka rekla, seveda, to je svoje vrstno za nas tekmovalce domače svoje vrst napor, vendar vsekakor prevaga to, da smo le pred domačim občinstvom, da nas imajo priložnost videti domači, znanci, prijatelji, ljubitelji celjske atletike, tudi nas veterane. Ne samo, da slišijo nas, da tu in tam dosegamo resnično vrhunske rezultate na svetovnih in evropskih prvenstvih, da zdaj tudi v neki mednarodni kategoriji se predstavimo tudi pred domačim občinstvom. Upajmo in neke prognoze so, da bi tudi vreme nas služilo, tako da bo to eno lepo popovdne. Poskrbeli smo tudi za, seveda, za hrano in jedačo ob in ostale spremljajoče aktivnosti, tako da bo na stadionu res pestro, vljudno vabljeni, tudi mi tekmovalci potrebujemo in želimo podporo,
Tako da upam, da bo resnično vse, kar neki Celjani odločili, nas prišlo spodbujati in pogledati. Na zadnje to prvenstvo, kdaj potem spet v Celju? Čez 30, 35 let? Ne, to verjetno ne. Mogoče pred te prvi zdaj, kar nekaj časa ga ne bo. Točno tako. Zaradi tega, ker je to res velik zalogaj, to speljati. Tako, ne? Tako. In so še tudi drugi kraji v Sloveniji in zdaj jaz mislim, da bomo rabili nekaj časa, da se spočijemo. In tudi druge države, ki si verjetno tega želijo. To tak ali tak, ja. Ampak ko prije Slovenija, tudi ne bomo. Tako. Stane, vstop bo brezplačen? Tako je, vstop je brezplačen, stopnine seveda ne bomo pobirali, zato so seveda vsi Celjanke in Celjani vabljeni, da si ogledajo te boje, ki so seveda zanimivi, kot vsaka atletska vsaka atletska disciplina je na nek način specifična in zanimiva za videti. Je pa res, da vse stvari počasneje malce odvijajo, kot se na pravih tekmarjih. Nič hudega, verjetno bo kljub vsemu zelo zanimivo. Zvonka, kaj bi bilo, če bi deževalo vse skozi? Ne bo, ker imamo dogovorjeno. Je dogovorjeno? Ja, dogovorjeno. Potem je to. Ja, ja. Hvala vsem trem za obisk, vse dobro pri sami izpeljavi in še veliko dobrih in pa uspešnih let. Hvala. Hvala. Tako, mi pa nadaljujemo po oglasih. Odslej tudi v Celju. Center Jagr Celje. Na Dečkovi cesti. Vabljeni. Zadetek v polno. Trgovine Jagr! Prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Vabljeni v hotel in gostilno Triglav na Dobrni. Vsak dan nudijo pestri zbor malic, kosil in a la carte ponudbe. Za kvalitetno ponudbo skrbijo tudi z izborom lokalnih dobaviteljev živil, zelenjavo pa pridelujejo na domačem vrtu. V lepo opremljenem ambientu hotela in gostilne Triglav bodo svoj prostor našle tudi zaključene družbe do 70 ljudi, v moderno opremljenih sobah in apartmaju pa si lahko privoščite mirne počitnice ali pa poskrbite za namestitev vaših poslovnih partnerjev. Na Dobrno z razlogom. Hotel Gostilna Triglav. Presodi. Reagiraj. Spremeni. Začuti. Izberi zdaj. Izberi hibrid Toyota CHR. Enainpetdeseti most, gradnja in obnova doma, turizem in kulinarika, obrt in industrija, poslovne priložnosti doma in v tujini, ugodni nakupi, Celjski sejem od 11. do 16. septembra.
takole pozdravljeni še v drugem središču, ki ga snemamo na terenu, namreč celjski rokometaši, nogometaši in rokometašice imajo skupno novinarsko konferenco in ob meni že trener rokometaši iz dežele Sebastian Oblak. Konec je odštevanja do nove sezone, vse skupaj se zdaj začenja zares. Ja, res je, jutri že začnemo z tekmo, igramo v Novem mestu proti Krki. Moramo vedeti, da smo lani z njimi odigrali 3-4 zelo tesna srečanja. Eno smo izgubili, tri smo dobili, dve celo za en gol, ampak lejte, nova sezona je in mi in Krka smo se dobro pripravili. Res je, da igramo v gosteh, ampak verjamem, da smo se dobro na njih pripravili. Danes še malo otreniramo, jutri gremo v Novo mesto in jaz verjamem, da bomo iz Novega mesta se vrnili veseli. Ekipa je nekoliko spremenjena, je že tisto pravo vzdušje, pravi nivo igre, ali boste še potrebovali nekaj časa? Sigurno bomo še potrebovali nekaj časa. Ekipa je spremenjena sam glede tega, da smo priključili 7-8 mlajših igralk, to pomeni kadeti in mladinke. Od ukrepitve nismo pripeljali nobene, imamo v svojih vrstah, tako pač naš klub deluje in jaz verjamem, da smo tudi s tem mlajšimi dobili dodano moč. Vzdušje v ekipi je dobro, starejše so sprejele mlajše in se vete, pri puncah je to najbolj pomembno. Vsi nekako pričakujemo zelo izenačeno sezono. Ja, razen Krima moram reči, da je ne 5-6 ekip zelo konkurenčnih, tako da bo res kar težek boj za to drugo mesto. Verjamem pa, da imamo mi tudi realne možnosti, kajti mi smo proti ostalim najmanj spremenili ekipo, pomeni smo že drugo leto zdaj ista ekipa, govorim za prvo postavo, ampak lejte, tudi druge ekipe delajo, vsi si isto želimo in bomo videli na koncu, kaj bo to prineslo. Tista največja želja pa verjetno tik pod vrh, drugo mesto. Sigurno, lejte, to že govorim dve lete, kar sem tu, do zdaj smo imeli dva tretja mesta, bili smo v pokalu, res drugi in verjamem, da tudi lahko naredimo to stopničko naprej. Vete, da za nas je letos tudi neki čist nova sezona, igrali bomo tudi v Evropi, tudi v Evropi, čeprav bomo odigrali dve tekme v Bodenu, na Švedskem, se še nismo predali, dobro se bomo probali na njih pripraviti in zakaj ne bi mogoče tudi v Evropi šli v drugi krok in potem eno tekmo odigrali pred polnim golovcem. In ta Evropa je dodaten magnet? Sigurno da, tako naš predsednik rekel, ni sam magnet za vse ljubitelje, ampak tudi za naše dekleta, ena velika nagrada za vse te dve lete, ki so bile tik pod vrhom, pa tudi za mlajše selekcije ali pa mlajše punce, ki se bi rade upisali rokomet, bo imela en motiv več, gled, da bo lahko mogoče nekoč igrali tudi v evropskem pokalu. In če se osredotočiva za konec le še na jutrišnjo tekmo, želja seveda v Novem mestu sezono začeti zmago. Ja, sigurno je to velika želja in mi bomo vse naredili, da bomo res v Novem mestu prikazali en dober rokomet in na koncu verjamem, da iz Novega mesta všli zadovoljni. Dušan Kosič, trener celjskih nogometašov, ki so se pripravljali na drugi del sezone, kako ste izkoristili reprezentančni premor? Manjkalo nam je 8 reprezentantov, tako da smo v okrnjeni postavi naredili neke mini priprave, v bistvu, da se resetiramo, da se pripravimo na ta naporni del sezone, ki nas čaka. Rezultatsko v prvem delu nismo bili tako uspešni, čeprav tisti, ki spremljajo nogomet, vejo, da bi lahko tudi drugače se zgodba obrnila. Na vseh 7 tekmah smo bili konkurenčni, imeli smo svoje priložnosti, ki jih nažalost nismo izkoristili. Delali smo ravno na teh momentih, detaljih, da se probamo izboljšati, tako da pričakujem, da bo ekipa pač odreagirala in tudi tekmo, ki smo jo z Udinezem odigrali, je bila na visokem nivoju tudi z naše strani, tako da se veselimo naslednjih tekem. Vse skupaj se za vas nadaljuje z gostovanjem pri Rudarju, ti obračuni Celja in Velenjčanov so bili vedno nekaj posebnega. Ja, to so derbi, to trenutno stanje, trenutna forma ne odloča veliko. Pomembna bo vsaka žoga, vsak duel, vsaka akcija in te tekme so vedno zanimive, vedno so negotove in verjamem, da bo taka tudi naslednja tekma. Še vedno čakate na zmago, ampak verjetno tistega pritiska si pa ne smete ustvarjati po zmagi. Ja, vsi se zavedamo, da bi lahko več, da bi lahko bolje. Tudi, ko ni rezultata, je veliko stvari, ki so dobre in obratno, ko mi imaš rezultat, se tudi dogajajo slabe stvari. Mi se o tem pogovarjamo, fantje se tega zavedajo, v bistvu nimam nobenih pripomb na način dela
ki ga fantje vlagajo, na energijo, ki ga vlagajo v trening, in verjamem, da se nam bo tudi rezultatsko izšlo. Takole ob meni je še trener celjskih rokometašev Branko Tamše, zdaj pa res čakate na tisto pravo tekmo v sezoni. Magnet Liga prvakov prihaja in verjetno ste že dobesedno nabrušeni. Vse se začenja znova, se pravi ena prestižno tekmovanje, zahtevno tekmovanje, kvalitetne ekipe, vrhunski oziroma najboljši posamezniki, kar se rokometa tiče. In res tudi sam, bom rekel, že z nestrpnostjo pozitivno pričakujem to tekmo, ki se bo zgodila v nedeljo. Vsi skupaj, se pravi v klubu, si želimo štartati pozitivno. Zavedamo se, da je na drugi strani ekipa Skjerna, ki igra zelo lep, hiter, dinamičen rokomet, ki je polna, bom rekel, zvezdnikov, ki uživa v tem rokometu. Ne nazadnje smo lani lahko videli, kako je spravila na kolene v izločilnih bojih ekipo Vesprema. Tako da nas čaka sigurno en zelo kvaliteten nasprotnik. Mi si želimo prezentirati en dober rokomet, zanimiv, ne samo na tej tekmi, ampak skozi celotno sezono. Tako sem že prej dejal, želeli bomo predstaviti na parketu vse tiste zamisli, ki jih nekako kujemo v teh dneh, preigravamo. Upam in verjamem, da nam bo to tudi uspelo. Želim si, se pravi, čim bolj polnega Zlatoroga, da nam pričarajo tisto čarobno vzdušje na čelu s Floriani in da fantje dobijo dodatnega naboja. Ne nazadnje je veliko igralcev, ki bo prvič okusilo igranje v Ligi prvakov, ki bo prvič okusilo slast, bom rekel, imeti dres Celja, ki ni enostavn, nositi v Ligi prvakov, in vsak njihov glas, vsak njihov plosk bo zelo pozitiven za našo ekipo. Je Skjern že tisti pravi na začetku sezone, verjetno ste ga že dobro opazovali? Glejte, Skjern smo že do dobra pregledali, oziroma sem ga pregledal, zanaliziral. Res je od tekme do tekme drugače. Določeno tekmo dobijo z 5-6 zadetki razlike, potem čez 3 dni izgubijo z 7 zadetki. Enostavno je pri njih tako, da niti zmag, niti porazov ne obešajo na nek velik zvon. Enostavno uživajo v tem rokometu in to je njihova prednost. To je tudi njihova prednost, bom rekel, v tej tekmi v Celju. Po drugi strani si mi vsi skupaj želimo, celo zahtevajo od nas pozitiven rezultat oziroma zmago. Mogoče bo to malce fantom skrajšalo roke, ampak želim si, da se to ne zgodi in da odigramo tako, kot si želim, kajti vem, da če odigramo tako, kot znamo, potem bo tudi rezultat takšen, kot si ga želimo. In za sabo imate 2 tekmi v novi sezoni. Kdaj lahko pričakujemo oziroma kdaj si približno sami želite, da boste na tistem pravem nivoju? Seveda na začetku sezone ekipa se še malce spoznava na teh tekmah, potem pa se forma počasi dviga tam, kjer si želite. Seveda, vse trditve držijo, ampak čas zelo, zelo hitro teče in nič ne reče, tako da je treba biti v vsakem trenutku čim bolj optimalen. Jaz se zavedam in vem, da mi še nismo na optimumu, ampak želimo se temu približati, se pravi ekipo strniti v čim boljšo celoto, v vseh segmentih rokometne igre. To je naša prioriteta in k temu bomo stremeli. Največja želja pa, kot ste že dejali, polna domača dvorana Zlatorog. Seveda želite si na vseh domačih tekmah tega in tudi v pretekli sezoni je na nekaterih tekmah bil prav to ključ do še boljše igre, ko igralci dobijo še nekaj več. Ja, res je, ta dodatni impuls, poln Zlatorog, na čelu s Floriani, z vsemi ostalimi privrženci, navdušenci rokometa celjskega oziroma slovenskega, nam da res dodatnega zagona. Ko se začne trest Zlatorog dobesedno, ko žvižga celotna nekako publika v Zlatorogu, je to res eden fenomenalen, neopisljiv občutek. Takrat bom rekel, da fantje lahko padejo tudi v pozitiven trans in naredijo še tisto nekaj več, kar so sicer sposobni. Še naprej pa verjetno tista največja želja uvrstiti se v drugi del Lige prvakov, ampak tudi v letošnji sezoni ne smemo pozabiti, zelo zahtevna skupina. Vsekakor, vsi nasprotniki izjemno, izjemno zahtevni, izjemno močni, ampak enostavno naša želja, naš cilj, zdaj ali pravičen ali ne, je takšen, da strmimo k temu. Letvica je postavljena zelo visoko, mi pa se bomo trudili iz dneva v dan, da jo dosežemo. Branko Tamše, hvala za pogovor in pa vse dobro na nedeljski tekmi. Najlepše hvala. Center Jager Celje, na Dečkovi cesti. Vabljeni. Zadetek v polno.
Trgovine joge! Prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Vabljeni v hotel in gostilno Triglav na Dobrni. Vsak dan nudijo pestri zbor malic, kosil in a la carte ponudbe. Za kvalitetno ponudbo skrbijo tudi z izborom lokalnih dobaviteljev živil, zelenjavo pa pridelujejo na domačem vrtu. V lepo opremljenem ambientu hotela in gostilne Triglav bodo svoj prostor našle tudi zaključene družbe do 70 ljudi, v moderno opremljenih sobah in apartmaju pa si lahko privoščite mirne počitnice ali pa poskrbite za namestitev vaših poslovnih partnerjev. Na Dobrno z razlogom. Hotel Gostilna Triglav. Presodi. Reagiraj. Spremeni. Začuti. Izberi zdaj. Izberi hibrid Toyota CHR. Enainpetdeseti most, gradnja in obnova doma, turizem in kulinarika, obrt in industrija, poslovne priložnosti doma in v tujini, ugodni nakupi, Celjski sejem od 11. do 16. septembra. V zadnjem središču tokratne oddaje tretji polčas pa bomo govorili o namiznem tenisu. Že večkrat ta teden smo dejali, da bo Celje gostitelj svetovnega prvenstva v namiznem tenisu za invalide. Vse skupaj se bo kaj kmalo začelo, čez natanko mesec dni. In najbolje ja, da kar pokomentiramo, kaj se bo dogajalo, kakšne so same priprave na omenjeno prvenstvo. Kaj ti v studiju pozdravljam, Damjana Lazarja. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Vi nekako bdite nad vsem, kako se vse skupaj v teh dneh odvija, kako poteka. Zdaj verjetno že nezadržno čakate na sam začetek. Ja, predvsem si želimo, da bi se zadeva že nekako začela. Za sabo imamo že večletno v bistvu nekako suho prakso. V lanskem letu smo bili organizatorji Evropskega prvenstva v namiznem tenisu, večletni organizatorji mednarodnih turnirjev. Nekako želja in naš nekak izziv je bil tudi to, da bi nekako kandidirali za svetovno prvenstvo. Uspeli smo in prevzeli smo v bistvu kar veliko breme nase. Pod stvari nekako potekajo v ustaljenih pričakovanih nekak poljih, ali želimo si seveda, da bi bilo manj težav, nekaj težav nam predstavlja v bistvu ta logistika, ki bo povezvala mesto Laško in Celje. Zadeva se je še malce bolj zakomplicirala glede namestitve, tako da bomo verjetno v ta svoj segment logistike vključili tudi rimske toplice, se pravi, nas čaka še večji izziv.
Torej, vse se odvija v tej smeri svetovnega prvenstva, ki pa nekako bi lahko rekli, da je kar precej večji zalogaj, kot je bilo evropsko prvenstvo. Že tam je bilo ogromno dela, tukaj pa je zdaj še precej več. Ja, predvsem se v bistvu delo nekako nalaga skozi uskladitve. V tem trenutku veliko bolj bdi nad samim tekmovanjem tudi krovna organizacija ITTF, ki nekako sugerira in želi biti soorganizator v tem smislu, da želi imeti vse bolj pod kontrolo. Seveda je tukaj tudi logistično bolj zahteven projekt. V samem športnem delu se bo priključilo 54 držav, kar pomeni tudi v bistvu samo to usklajevanje, se pravi tako letalskih prihodov kot same logistike, se pravi do same namestitve. Predvsem moramo tudi biti pozorni na, se pravi, na hrano, da zadostimo, se pravi, arabskim državam primerno hrano. Tako da je izzivov je kar precej. Stvar se bo odvijala tudi na treh lokacijah, kar je tudi po nekaj novega potrebno, bo se pravi to delo usklajeno tako za pripravo kot v bistvu za nekako zaključku, ki bo potrebno v bistvu še isti dan vse pospraviti, ker imajo se pravi dvorane tudi svoje programe v nadaljevanju. Ogromno bo športnikov, tu so torej avtobusni prevozi, letalski prevozi, enega usklajevanja je precej. Ja, predvsem to je največji zalogaj. Se pravi, to usklajevanje in te prihode in v bistvu moramo se zavedati, da v Sloveniji nimamo tako veliko prilagojenih avtobusov, ki bi bili kos takmo število invalidov, predvsem na vozičkih. Mi bomo imeli v svojih vrstah nekje okrog 300 športnikov na vozičkih, kar pomeni, da mora biti tudi dvorana popolnoma prilagojena, vsak prostor, tako stranišča kot ves dostop do vseh pisarn, tako da bo dvorana Zlatorog tudi po tej plati dobila neko novo podobo. Kaj si lahko obetamo od tega svetovnega prvenstva? Postavilo vas bo še bolj na tist jasen zemljevid. Ja, predvsem si lahko v tem športnem smislu obetamo, se pravi, najboljše športnike, ki bo nekako pokazali svojo najboljšo trenutno formo. Prihajajo, se pravi, vsi cele oble, najboljši, najboljših 12 na lestvici. Predvsem bo tukaj zanimivo videti napredek Azijcev, govorim predvsem tukaj o kitajskih ekipah, ki že trdno delajo na tem, da v bistvu ponovno nekako Evropo presenetijo svojo kvaliteto. Predvsem bomo tudi veliko podarka dali na te otvoritvi, se pravi, to bo tudi poseben spektakel, prav tako zaključek tega prvenstva. Vmes bojo tudi šovi, tako da bo v bistvu to vse skupaj en spektakel in veseli bomo, če bojo v bistvu tudi okoliški prebivalci prišli pogledati ta v bistvu športni šov in predvsem bo to en imperativ, da športniki invalidi premikajo meje in da je šport sigurno en most socializacije invalidov v družbo. Naši trije predstavniki, ki bodo zastopali Slovenijo, pa imajo to največjo čast, torej, da se bodo merili z najboljšimi. Tako, mi imamo tri predstavnike, žal se niso navrstili na lestvico tako visoko, ampak bodo igrali kot povabljeni igralci. Pomembno je tudi to, da v bistvu doživijo ta spektakel, doživijo v bistvu igro z najboljšimi, predvsem je pa pomembno, če jim uspe kakšen veliki met, pomeni, da se te točke že nekako prenašajo v kvoto za paraolimpijske igre v Tokio in to je zelo pomembno, ker potem imajo še večjo možnost, da bi tudi v, se pravi, na tem še večjem tekmovanju nastopali tudi naši igralci. Za konec morda vsem povabilo, torej, da pridejo, da si pogledajo in potem bodo marsikdo, oziroma bo kar precej tistih, ki bodo življenje gledali še iz druge smeri in ga znali še bolj ceniti. Ja, predvsem mi želimo ta ne toliko socialno plat pokazati, ampak pokazati v bistvu to športno plat. V bistvu vstop bo brezplačen, tako da bojo vljudno vabljeni, so vsi. Videli bodo kvalitete na mizni tenis
in prepričan sem, da bodo tudi dobili nek navdih in da bojo zadovoljni tudi samim spektaklom, ki se bo odvijal nekako sporedno svetovnim prvenstvom. Še bomo v prihodnjih tednih govorili, spremljali same priprave, zaenkrat toliko in pa vse dobro. Hvala lepa. Tako, s tem pa tudi zaključujemo z nocojšnjo oddajo. Hvala, ker ste bili z nami. Spet se vidimo prihodnji petek ob 20. Vse dobro in lahko noč. Thank you.